Moje ime je Gregor Škerl. Rad bi poudaril na dve nepravilnosti, ki se dogajata, pa vsi vemo, pa noben noče tega povedati. Ena stvar je, da so na infrastrukturi, ki so jo gradili naše babice, dedki, očete in mame, to infrastrukturo kapitalisti danes uporabljajo za bogatenje njih samih in to infrastrukturo našo prodajajo in tlačijo te finance, ta izplen, ki mu pravijo tamle v tej hiši, v svoje žepe. Druga stvar bi opozoril, kaj delajo banke. Banke naš denar, ki jim ga damo, posojajo nazaj nam za velike obresti. Hkrati deložirajo ljudi, ki so dolžni od 100 do 19 evrov, smo slišali. Kje so deložacije velikih kleptokratov, ki so pokradili državo? Kje so deložacije in pa deložacije teh firm, ki so dolžne delavcem, ki ne plačujejo zdravstvenega zavarovanja? Ljudje, nalimo si čistega vina, ne se več slepiti. Banksteri in kleptokrati delajo proti nam. Hvala. Še bom jaz pripomogel k temu, da se bodo razsvetlile vse strani neba. Povem vam, da se moramo lotiti spremembe slovenske ustave in sicer v ustavo zapisati, da nadzor nad sodno vejo oblastjo volijo neposredno izvoljen nadzorni svet in da uvedemo porotno sojenje, tako kot ga imajo marsikje, da se ve, kdo je odgovoren. Ni to, da je sodnik opravi sodbo v imenu ljudstva, to je sodba v njegovem imenu. Ustavne spremembe tako, da bodo poslanci lahko takoj odpoklicani, če ne bodo izvajali vse pravice, ki jih imamo iz varovanja človekovih pravic. Varuh človekovih pravic se mora preimenovati v sodišče za povrnitev človekovih pravic. Sprememba ustave tako, da bomo nadzirali lahko vse, ki upravljajo to državo. Vse po vrsti, od občinskih funkcionarjev do državnih funkcionarjev. Danes se sami sebe nadzirajo, policija same sebe nadzira, tožilci sami sebe nadzirajo, sodniki sami sebe nadzirajo. Kje ste videli, da je to država? To je diktatura.